Moje oči niso mrtev aparat. Moje oči so pokoren organ moje duše. Moje duše in njene lepote, njenega sočutja, njene ljubezni in njenega sovraštva. S tem zapisom v epilogu zbirke črtic Vinjete je Ivan Cankar leta 1899 zavrnil realizem in naznanil novo obdobje slovenske književnosti, ki je poudarjalo ter v središče dogajanja postavljalo drugačnega človeka. Modernega, kot se reče. Posameznika, ki je strasten, ki ljubi življenje in ljudi, ki je človek iz mesa in krvi. Čas, v katerem so iskali nenavadno, vznemirljivo in enkratno obdobje slovenske moderne. Vrnimo se v čas 19. stoletja. Ta čas si ljudje, ki živimo tukaj in zdaj, težko predstavljamo. Tako daleč je že, da se nam zdi, kot da ta čas nikoli zares ni obstajal. Ampak je. Točno po teh ulicah so že pred 200 leti stopali ljudje vseh starosti, izobrazb in slojev. Živeli so svoja umirjena ali malo manj umirjena življenja in nekateri so za seboj pustili neizbrisljivo sled. Kar nekako nujno je, da ta čas malo bolj podrobno spoznamo, saj je imelo dogajanje takrat velik pomen tudi za današnje dni. To je bil čas industrializacije. Industrija v pravem pomenu besede se je na Slovenskem takrat šele začela razvijati. Bil pa je to tudi čas izseljevanja. Mnogi Slovenci so se zaradi želje po boljšem življenju selili v tujino. Odšli so s trebuhom za kruhom in za svojimi sanjami. Nemška oblast je Slovencem na naših tleh namreč še naprej kratila jezikovne pravice v javnem življenju. V mestih je gospodaril nemški kapital. Kako pa je bilo z literaturo? Prešernova romantična poezija je dosegla evropsko raven, kasneje pa je s Cankarjem evropski nivo dosegla tudi dramatika. Končno smo se lahko primerjali z večjimi evropskimi narodi tudi na tem področju. Zelo dobro pa nam je šlo tudi na področju slikarstva, saj so v tem obdobju ustvarjali nekateri danes najbolj prepoznavni slikarji, slovenski impresionisti. V novem, modernem obdobju sta med drugim izšli dve pomembni pesniški zbirki. Cankarjeva Erotika in Župančičeva Čaša opojnosti, v katerih so se pojavile nove teme, novi motivi, novi izrazi in razmišljanja, obe deli pa predstavljata začetek slovenske moderne. Obdobje je prineslo več različnih tokov. Avtori so se v tako imenovani novi romantiki zgledovali po starejši, originalni romantiki. V ospredju so bila čustva in intimni svetovi. Bolj kot visoko leteče ideje nekega ljudstva je avtorje zanimal posameznik. Zmeraj moraš biti pijan. To je vsa modrost in edino vprašanje. Neprestano se moraš omamljati, da ne boš čutil strašnega bremena časa, ki ti lomi ramena in te pritiska k tlom. Ampak s čim? Z vinom, s poezijo ali s krepostjo? S čimrkoli samo omamlje se. Tako je zapisal francoski dekadenčni avtor Charles Baudelaire in v ta zapis ujel bistvo dekadence. Mračno razpoloženje in utrujenega človeka, ki od prenasičenosti resničnega sveta beži v svet umetnosti in omame. Impresionisti so svoja dela gradili na spoznanju, da nič, kar človek kdaj misli in občuti, ne izgine brez sledu. Gre za impresije, čutne vtise iz človekovega vsakdana. Modernisti pa so se igrali tudi simboli. Vsi ljudje stvari in dogodkov okrog sebe namreč ne razumemo na enak način. Nekateri imajo za nas drugačen pomen kot za nekoga drugega. Izoblikuje se simbolizem. Cankarjev klanec, kjer je sam preživel otroštvo, je denimo simbol za revščino. Ljubljana, kamor se je kasneje odselil, pa simbol za upanje in hrepenenje, da vendarle nekje obstaja lepši svet.
Tudi cukrarna, v okolici katere se nahajamo, je postala simbol slovenske moderne književnosti. Simbol nesrečne usode nadarjenih mladeničev. V bivši tovarni sladkorja, ki je kasneje postala le še mogočna, zapuščena ruševina, je svojo streho nad glavo iskalo kar nekaj slovenskih pisateljev in pesnikov. Med njimi Josip Murn Aleksandrov in Dragutin Kete, ki sta svojo prekratko življenjsko pot končala prav v stavbi na Poljanah. Obdobje velikega zanosa, želje po polnem življenju in po ljubezni v vseh oblikah pa je nažalost prekinila prva svetovna vojna. In vse, kar se je vzpostavilo do takrat, je v trenutku odpihnil veter, ki so ga povzročale pištole in puške. Konec prve svetovne vojne in smrt Ivana Cankarja leta 1918 označujemo tudi za konec novega, modernega obdobja. Obdobja, ki je Slovencem odprlo srca in jim dalo vedeti, da smo ljudje čuteča bitja in da lahko, da pravzaprav moramo, svoja čustva tudi neposredno izražati. In naj bo konec hkrati vrhunec. Za mnoge je vrhunec slovenske moderne ujet v čuteči pesmi Otona Župančiča Roža Mogota. Mogota je po ljudskem verovanju cvet, ki ima skrivnostno moč. Upam, da ga boste našli. Ti skrivnostni moj cvet, ti roža mogota. Jaz sem te iskal, mimo tebe sem šel in pogledal sem te in ves sem postrepetal. In moje srce zaslutilo je tvojo tajno moč. In moje srce zaslutilo je, kak jasni se noč. In v moji duši zacvelo je zakladov nebroj. Vse bitje mi zahrepenelo je za teboj. Za teboj, ti skrivnostni moj cvet, ti roža mogota. O, jaz sem bogat. Pomagaj, pomagaj mi dvigniti moje duše zaklad.